V začetku tisočletja je na uredništvo ameriškega časnika Chicago Tribune prišlo pismo z naslovom Prispevek k znižanju davkov. Pismo je govorilo o progresivni obdavčitvi, kasneje je bilo objavljeno v rubriki Glas ljudstva. Kmalu je postalo šolski primer nazornega prikaza, kako uničujoča je progresivna obdavčitev. Zgodba iz pisma gre nekako takole. Vsak večer je 10 moških odšlo v restauracijo na večerjo. Ob koncu je prišel račun za 100 evrov in 10 moških se je vsak večer v istem vrstnem redu zvrstilo pri blagajni. Prvi 4 moški niso plačali ničesar. Peti, ki je godrnjal o nepravičnosti, je plačal 1 evro. 6. moški, ki se je počutil zelo velikodušnega, je plačal 3 evre. Naslednji 3 moški so plačali 7 evrov, 12 evrov in 18 evrov. Zadnji moški je moral plačati preostali znesek, 59 evrov. Spoznal je, da je prisiljen plačati ne samo za svojo večerjo, ampak tudi neplačan preostanek, ki ga je pustilo prvih 5 moških. Večera je postala za deseterico moških rutina. Toda nekega večera je restauracija objavila novico, da bo znižala cene. Zdaj bi večerja za 10 moških stala le 80 evrov. Na prve 4 moške to seveda ni vplivalo. Že do zdaj niso plačali nič. Še vedno so jedli zastonj. 5. in 6. moški sta takoj zahtevala svoj del prihranka od 20 evrov. 5. se je odločil odreči svojemu prispevku v višini 1 evra, 6. je zdaj plačal samo 2 evra. 7. moški je od svojega običajnega plačila odštel 2 evra in plačal 5 evrov. 8. moški je plačal 9 evrov. 9. moški je plačal 12 evrov. Zadnji pa je imel račun za 52 evrov. Ko so plačali, so začeli pred restauracijo primerjati svoje prihranke in začeli so se vrstiti izbruhi jeze. 5. moški je zavpil. Od 20 evrov sem dobil samo 1 evro, on pa 7 evrov. In pokazal na zadnjega. 6. moški se je pridružil ogorčenju. Res je, tudi jaz sem dobil samo 1 evro. Nepošteno je, da je dobil 7-krat več kot jaz. 7. moški je skoraj zajokal. Zakaj bo on dobil 7 evrov nazaj, ko sem jaz dobil samo 2 evra? Prvi 4 moški, ki takoj tako niso plačali ničesar, so začeli slediti zgledu drugih. Rekli so, mi nismo nič dobili od 20 evrov. Kje je naš delež? 9 moških se je spremenilo v drhal. 10. moškega so na bližnjem hribu obesili. Naslednji večer se je 9 moških spet srečalo na večerji, ampak tokrat ni bilo nikogar, ki bi račun plačal. Pismo je bilo sicer podpisano pod psevdonimom, napisal naj bi ga nek Don Donson. Urbani mit pa je postal, da je pismo napisal Warren Buffett, ameriški milijarder.